Yeah, that's the first boulder for the girls, and as I expected, it's a triple dino. Ja, punca Tjaša Slemešek je začela v prvem balvanu in takrat je v bistvu zgledal že na ogledu, nas čaka dinamičen začetek oziroma nekako trojni skok, ker prva dva oprimka sta preslaba, da bi se jih dalo zadržati. In naslednji oprimek je potem ta z rdeče črtice predstavila cono oziroma bonus, ki šteje kar veliko, če ga tekmovalke usvojijo oziroma predstavlja nekako polovico smeri. Od tega bonusa naprej pa zgleda balvan fizično zelo težak, tvornice zgledajo zelo zaoblene in precej slabe, tako da mislim, da tekmovalke tudi, ko bojo naredile ta prvi skok, čaka še kar zelo, zelo težko delo do samega vrha in mislim, da se nam obeta zanimiv prvi fizičen balvan. Bo verjetno kar zelo selektiven že ta prvi balvan, ne, pri dekletih takole na oko. Nisem prepričan, da bi lahko videl recimo vseh 7 tekmovalk na vrhu. Ne, ker že sploh tudi sam skok zgleda težek. Vmes smo videli poskus Tjaše, ki je v bistvu poskušala zadržati prvi oprimek in ne kar naprej nadaljevače na drugega in končati na tretjem, ki predstavlja bonus. Ampak bomo videli, ali so se postavljalci potrudili dovolj in se ta oprimek da zadržati ali pa v bistvu nujno iti, tako kot je poskušala sedaj. To pomeni preprijemanje? Ne, v bistvu je po iz štartne pozicije treba iti kar zelo hitro iz prvega naprej na drugi oprimek in kar nekako sam po rokah do tretjega, ker noge so takrat že kar bistveno udaljene od tvornice, na kateri stoji v začetku, tako da v bistvu je treba na začetku zbrati dovolj veliko silo in pol po rokah naprej do tistega z rdeče črtica. Mislim, je to zdaj že četrti poskus za Tjašo. Ja, zdaj je poskusila iz prvega oprimka, ker je nekako boljši soročno skočiti na naslednjega. Zgledal je zelo obetavno in ja, lahko, da bo ta sistem celo deloval. No, navijanja prav veliko ni slišati, ampak Tjaši seveda privoščimo, da bi dobro začela tale finale. Verjetno je pa nekoliko bolj drugače, dobro, bolj podobno kot na svetovnem pokalu plezati, takole, ko plezaš sam, tekmovalci sicer bodo potem, kot sem rekel, nastopali v parih, no, tudi v peto ni šlo. Ja, pri teh skokih je sploh značilno, da včasih rabiš kar nekaj časa, da razumeš samo gibanje in pač narediš kar nekaj poskusov, ampak skoki so taka zadeva, da se poskusi kar vrstijo, sam brez tega pa malo tekmovalce, ki so res posebni, to narediti iz prvega poskusa, brez da bi preugotovili, kaj točno balvan zahteva od njih. No, Tjaša je ena od dveh predstavnic istega kluba v tem finalu, poleg nje tudi Janja Garnbret, ki je trenutno po kvalifikacijah v najboljšem startnem položaju, torej bila je najboljša tekmovalka in ni tudi tokrat ni uspelo Tjaši. No, zdaj tudi nekaj podpore za Tjašo Slemenšek. Ja, poskusi se kar vrstijo, ampak očitno tudi cone ne bo. Bi Staša Gejo and Anže Peharc, both also in success with successes in international competition. For example, Staša Gejo is former European champion and we are pleased to have her here in Slovenian finals of national championships. Do you think that Staša is capable of succeeding in this boulder? Yeah, already on the first try we saw that like a really good try from Staša and she was almost close to hold the bonus. And I believe jumps like this are also kind of her speciality, and she's really strong on them because she have a power to pull up, and also she's tall and she can jump high. So I definitely believe that we can see at least bonus here, if not top. Very interesting boulder here in yeah. Men's competition. Yeah, we just have the first competitor on men's boulder, and the start is really like a tricky and technical one. And I believe now Anže is on a place where he needs to hold on a big swing, and then it's following a bit technical climbing on a really vertical part.
Yeah, boulders like this are very, very interesting for to watch because of like how to say very interesting positions that climbers have on them. Oh. Yeah, it seems like even when he hold the upper hold, it's still a little jump to catch it, swing with the feet. So like a woman's boulder, also man's first boulder, it's a coordination stuff. So as you mentioned, those boulders, they are fun to watch, but they are also fun to climb. Yeah, Staša še vedno neuspešna, mislim, da zdaj je četrti poskus na tem balvanu. In zdaj je Anžetu uspelo. Ja, prav lepo je odnihal in takoj zadel z nogo na ta uprimek in sedaj nadaljuje proti vrhu, ampak mislim, da težav še ni konec, ker bo treba stopiti na kar majhen uprimek in pognati proti vrhu. Tak da, pa potem seveda to ja, tudi zadržati. Lepo se znašel. Odlično. Ne, super, res super. Bravo. Yeah, we saw the really successful top from Anže, and now we are following Staša, and I think she can really do this, because even at the first try she was really, really close, but yeah, now she changed the method, and it's really tricky about this. Sometimes it's good to change the method in the on the half of time, but sometimes it's not really the best decision. Yes, interesting. Jaz še vedno noč ne slišam, a ti slišaš že kaj? Ne, sam zato sem tako blizu, da tebe slišaš. Samo šrat, ko so dali pol muziko, pa je bilo gadno. Ja, pa Lorin, kaj Lorin govori, jaz tebe pol težko slišam, tako da mi je malo... Tako da zdaj v bistvu vam sam mikrofon pred usti, pa kar je ne. A si ti zelo zihar za trojko? Ne, nisem. Ker meni je 3 ali 4, zdaj pa... Še nekaj sekundi, ostaša, dajmo publika! Spremljamo torej še vedno. Ja, Staša je zdaj svoj nastop zaključila, torej tudi brez cone tako kotca. The next competitors are Domen Škofic and Lucia Tarkuš. You said that maybe Staša Gejo could do this first boulder, that maybe this is also a kind of her style. What about Lucia? She's a young competitor and some people maybe don't know her yet. What can we expect from her? Yeah, Lucia is really young competitor, and but she already showed that have a really good potential. Like even at the first lead World Cup in Briançon, she managed to do the finals, and I know she's really, really strong because we also spent on some time on some trainings together. So I know that physics is definitely not a problem by her. But comparing to other competitors, she's maybe a little bit smaller, and I don't know how this jump would make go, but I'm sure she will try her best. And meanwhile, we have Domen Škofic in his first try, flashing the first boulder. So very good start for Domen Škofic, who is also more of a lead specialist, but now he also very good here. Very good beginning in this competition in Log-Dragomer. Lucia Tarkuš pa se še vedno trudi. Očitno zelo težko delo za tekmovalke v ženski konkurenci. Oba prva tekmovalca pri moški sta svoj prvi balvan splezala do vrha. Pri ženskah pa že tretjo tekmovalko gledamo, ki ni dosegla cone. No, Lucia Tarkuš pa ima seveda še veliko časa na voljo. Tekmovalci morate pa tudi paziti, ne, koliko energije porabite, tako na posameznem poskusu, kot na posameznem balvanu. Ne. Balvani so glede tega kar precej specifični, čeprav tudi pri težavnosti treba paziti, glede utrujenosti
porabe energije. Ja, sigurno, ampak jaz mislim, da tle v finalu je pauza med samimi balvani dovolj dolga, ker praktično čakaš skoraj, ne vem, 20 minut, pol ure med vsakim nastopom in mislim, da vsak tekmovalec da praktično na vsakem balvanu iz sebe kar ima, tako da je časa nekako dovolj. Mogoče treba malo pogledati na kožo, kot smo že v začetku omenili, ampak jaz pač mislim, da ko si enkrat v taki situaciji, greš na polno, a ne. Kaj še mogoče, da tudi doma smo videli, se je zelo, zelo lepo rešil s prvim balvanom, kar zelo nahitar, tako da to je tudi zelo dobro, če štartaš balvansko tekmovanje z prvim vrhom, ti da neko tako spodbudo za naprej. In to celo v prvem poskusu, ne? Ja, to ti da res un zagon, da greš z veseljem nazaj v cono in pač ko mi čakaš naslednji balvan. Ja, pri puncah je pa malo drugačna situacija, ampak jaz sem pripričana, da tudi tle bomo videli vrh. Mina, kako se je recimo od takrat, ko ste vi tekmovali in zmagali tukaj v svetovnem pokalu, se je kaj spremenila prav stena tukaj na logu? Ker se verjetno ne samo tipi balvanov spreminjajo v svetovnem pokalu, ampak se spreminjajo celo stene. Ja, sigurno. Sama stena se je kar precej spremenila od takrat, ko sem jaz tekmovala na njej svetovni pokal. Zadnje par let bi rekla, da se vsako leto malo posodabljali oziroma delali bolj podobno, kot se tudi ostale konfiguracije v svetovnem pokalu. Ja, skupaj za konfiguracijo stene so se tudi spreminjali in oprimki, da ne govorim pa v samih balvanih, ki so, kot vidimo, postali res veliko bolj koordinacijski in dinamični, kot takrat v bistvu, ko sem tekmovala jaz na tem prizorišču. Bomo videli, kaj bo na tem balvanu prikazala Mija Krampel in pa na moškem prvem balvanu Gregor Vezonik, tudi že zmagovalec tekme svetovnega pokala v balvanih. So we will be watching Gregor Vezonik, winner of the competition in Munich, I think. Yeah. And Mia Krampel, who was also the best result of her career in Munich, the third place, even maybe on one leg. No, well, first try, this was not good for Gregor, not the best. Maybe start for him, but he was still pretty close to hold the swing. We saw one not so good start with Gregor, but now he's again, and maybe this time will be better. Gregorju je končno uspelo priti do cone. Tudi videli smo precej drugačen način, kot sta ga uporabila Domen in pa Anže. Veliko bolj dinamični, bolderaški in tudi to je vrh v tretjem poskusu. Torej spet moški precej hitreje končali kot pri ženskah. Mija Krampel, mogoče Mina, katera od tekmovalk do zdaj, četrta je Mija Krampel, je bila po tvojem najbližje temu, da bi prišla vsaj do cone? Ja, bi rekla, Staša je bila sploh v prvem poskusu zelo blizu, ampak kasneje se je nekak ta napredek ustavil, med tem, ker recimo pri Tjaši in pa Luciji sem pa videla vsak poskus, da sta napredovale, ampak je sploh pri Tjaši Slemenšek na koncu malo zmanjkalo, da bi zadržala ta uprimek, ki označuje bonus in tudi vidimo, Mija je zdaj že zelo, zelo blizu. Ja, ampak tudi poskusi so se nabrali, če pa ji bo uspelo, seveda to niti ne bo tako zelo pomembno, no, odvisno seveda, kaj bodo storile tudi tekmovalke, ki pridejo za njo, Katja Kadič, Vita Lukan in Janja Garnbret. No, veliko sreče, Mija Krampel. Jaz mislim, da v tem balvanu bo že sam doseg bonusa zelo, zelo pomemben oziroma odločilen, ker kot vidimo, do zdaj trem tekmovalkah ni uspelo priti do bonusa, tako da vemo, da ostajajo še trije balvani. In če si bojo tekmovalke enake po številu vrhov, se bo štelo število osvojenih bonusov in šele na to poskusi, v kolikih poskusih so osvojile bonus ali vrh.
Zaradi tega zna biti ta v svojem bonus kar že lepa odskočna deska za kasnejše rezultate. Ja, seveda. Vsak poskus šteje in seveda vsaka cona ali bonus šteje še toliko več, da o vrhu sploh ne govorimo. Ne? Sploh, če bo se izkazalo, da so balvani v tem finalu zelo zahtevni, ampak tako kot smo že povedala, slovenske tekmovalke so sodijo v sam svetovni vrh, tako da... Mija je bila res zelo blizu. Ja, zdaj, zelo blizu. Dajmo Mija, da nam pokaže, kako se da tudi na tem zakompliciranem balvanu priti. Ja, še malo, 15 sekund. Ne, očitno ne bo šlo. Mija je morala tudi priznati premoč balvanu ali pa mogoče, če rečemo, postavljavcem smeri. Still we're waiting for the first success in the first women's boulder of these finals. Maybe from Katja Kadič we see first success in... Yeah, I think girls who are coming next, Katja, Vita and Tjanja, they could show us how to do this jump. So I'm looking forward to see at least one successful event. Yeah, of course. At least Janja Garenbret. I remember one instance when I was talking to my colleague, who's also a climbing fan and also ex-climber. And once she said, we don't know yet how they should attack this boulder, but we will wait for Janja and then we will see what they have to do there. No, I think like visually when you see the boulder like this, it's pretty straightforward and you understand easily what is needed to do, but it's a bit harder to do if you ask me. Yeah, that's the thing we were talking about. From earlier. The difference is the men's boulder, I would say, like, because we saw now like many different approaches, even different starts with the guys, and like Matic is now trying totally differently this boulder even from the very start, so we'll see if this better works, but at the moment for me personally it may don't look the best. Mogoče je pri Maticu problem tudi ta, zdi se mi, da je malce manjši kot recimo, vem, Anže Peharc ali pa Gregor Vezonik. Na nekaterih takšnih boulderih, balvanih, lahko igra mogoče velikost tudi kakšno vlogo. Ne, sigurno igra, ampak kot vidimo, Matice tega balvana loteva čisto drugače oziroma drugače zasukan, že v sami štartni poziciji kot preostali fantje, ki so začeli z rokami na levih oprimkih in se za nogo zahakljali tako, kot je sedaj poskusil tudi Matic. In sedaj v bistvu smo pri preostalih videli bolj statično verzijo. To verzijo smo zasledili par Gregorju Vezoniku in sedaj je tudi on uspel in gre naprej. No, tak da, zgleda je potreboval nekaj poskusov, da je ugotovil, kako se lotiti zadeve. Ja, tako do cone že. Zdaj pa, vsaj po tem, kar smo videli od prejšnjih poskusih pri fantih, bi moral to biti tudi vrh. Vsak, ki je prišel do tu, je na koncu tudi napredoval. No pa poglejmo, ali bo uspelo tudi Maticu. V bistvu, vsak, ki je prišel do sem je napredoval do vrha, ampak pri marsikaterem ni zgledalo tako lahko, tako da, ja, me ne preseneča situacija, ki se je zgodila, sicer Maticu ne privoščim. Ampak mislim, da ima časa dovolj, sedaj ve, kaj je treba od spodi narediti in mislim, da bi lahko uspel naslednjem poskusu. No, to je bil zelo dober poskus, Katje. Katja, blizu. Ja, ima še četrtino časa, tako da se lahko mogoče nadejemo prvega uspešnega poskusa v ženski konkurenci. Matic pa bo zdaj, mislim, da tudi malce jezno napadal, ker je bil tako blizu, pa mu ni uspelo. Ja, malo se bo treba še zbrati, ker zdaj v bistvu en poskus ponovno porabil na samem štartu. Mu ni uspelo, ampak zdaj mislim, da pa če se zbere, gre lepo počasi, začuti samo pozicijo z nogami, da bi pa to moglo iti do vrha. Ja, au, zgleda mi zelo betovno. Nažalost. Zvedel se je zdrs, to je bil čisti zdrs, res tak nepričakovan, da katerega ne računa noben plezalec, ko se odloči in 100% preda, da bo poizkusil gib. No,
Matic, ja, zame malce presenečenja, da je prišel v finale, ampak izkazal se je tudi prišel zelo blizu vrha, ampak zdaj je njegovo tekmovanje na prvem balvanu končano. Katja Kadič pa na žalost tudi brez uspeha, tako da imamo še... Now we will watch two new competitors, very strong Vita Lukan in women's competition. And Zan Lovenjak Sudar in men's competition. We're eagerly awaiting what they can do. Maybe is Vita is the competitor who can show us, who can reach the zone in her tries. Yeah, I definitely crossing fingers for Vita because I know she's really, really strong this year. And I know she's really strong also at this style, but we'll see. And we already saw the successful start of the Zan, so maybe it's going to be another flash after Domen. Let's wait. Well, we see Zan reaching zone, so now maybe going to the top. Yeah. Just touching it. Ja, kot vidimo pri fantih, tale zadnji gib, ki je pri prvih treh tekmovalcih zgledal zgolj formalnost, zahteva še kar precej natančnosti in odločnosti, tako da v bistvu Matic prej ni delal nič kaj narobe, ampak gre za težak gib. Ja, kot ste rekli, formalnost, mogoče zdaj pridejo pri teh tekmovalcih tudi do izraza nekoliko izkušnje in pa res ta razlika med zelo dobrimi in vrhunskimi tekmovalci, kar recimo Gregor Vezonik, Domen Škofic, Anže Peharc nedvomno so tudi po rezultatih v preteklosti. Ja, sigurno. V bistvu ta Boulder je kombinacija, pri moških je balvan kombinacija ene koordinacije in pa potem takega malo bolj tehničnega plezanja v pokončni steni, tako da je treba nekako kombinirati ta nov stil in pa potem zaupanju nog in vstajanju do zadnjega oprimka. Tako da v bistvu lahko da te tekmovalci z nekoliko več izkušnjami. Videli smo zelo lepo izkus Vite, tako da suvereno prišla na cono. In zdaj upam, da bo to tudi vrh. Izjemno. Super, super, ne. Oj. No, tega si pa nismo želeli, ne. Ne, upam, da je časa še dovolj in da zadrži tudi ta zadnji oprimek. Sicer zgledajo zelo slabi tale predzadnji, ampak jaz mislim, da bi Vita res lahko prišla tudi do zadnjega. Še minuta in pol, to bi moralo biti za tekmovalko, kot je Vita dovolj. Sploh, ko enkrat vidiš, ko si tako blizu, je verjetno lažje napasti, ne. Sigurno. No, in sedaj je pa uspela tudi zadnji in Vita še enkrat uspela na bonus, kar je res super in držimo pesti, da sedaj naredil se prav do konca. No, Vita je zdaj spet blizu temu, da uspe priti do samega vrha in zdaj tudi publika tu na logu končno zavohala nekaj na tej ženski smeri. Ja, Mina, spet tako blizu pa tako daleč. Vrh zgleda v ženskem balvanu res zelo, zelo, zelo težak. Ni še konec. No, še 40 sekund za Vito. 40 more seconds for Vita Lukan. Vita tudi v prejšnje sezone ni dokončala zaradi poškodbe, ni mogla nastopiti na olimpijskih kvalifikacijah v Toulouse. Zdaj pa se vrača na tekmovanja, seveda ni kaj dosti zamudila zaradi znanih razlogov. Dajmo Vita, spet je šla čez cono. Opa! Še 10 sekund, mislim, da je zdaj pa časa premalo. Ja, Vita je res lani žal predčasno mogla zaključiti sezono, ker je kazala res odlično formo in sem sigurna, da bi bila v zelo tesnem boju za samo olimpijsko vozovnico, ampak žal poškodba se je zgodila nepričakovano in
je mogla vzeti nekaj časa prosto, je pa leto zato prišla nazaj toliko močnejša in res je zelo dobro pripravljena. Ja, tudi zmagovalka spektakla Triglav do Rok Ljubljana, sicer čisto drugačno tekmovanje, no, ampak zdaj se posvetimo temu, kar lahko naredi Janja Garnbret in pa Jernej Krudar, dva vrhunska tekmovalca, najboljša balvanista slovenske reprezentance, mogoče ne ravno v tem trenutku, ampak na splošno pa zagotovo. Glede na to, da nastopata zadnja v tem finalu, sta tudi v kvalifikacijah pokazala, da morda trenutno sta najboljše tudi pri nas, tak da se veselim tudi njih nastopov. Janja je že uspela s tem skokom in tudi Krudo je gre proti vrhu. Janja sicer ne uspešno v prvem poskusu, ampak zdaj pa je, opa! To je bilo zelo blizu, jaz mislim, da razume gib in če ni zdaj kakšna težave z vratom, ker je res grdo priletela. Janja je, se drži za glavo, ampak... Med tem je Kruder priprezil balvan, ampak ja, videli smo, res je šla na vrh na polno in je priletela na blazine neusmiljeno, kar se zelo dosti krat zgodi, če tako brezkompromisno skočiš na vrh. Ja, Janja zdaj se malo zbira. We hope everything is okay with Janja. First try was unsuccessful, then in the second coming very close, but yeah, this was not what she hoped for. Let's go, Janja. We hear from the crowd right now. But she's a tough competitor, so we're very sure that he can reach the top. If not in the next try, maybe in the fourth one. Over the zone. Ade, Janja. Torej, Janja spet zelo blizu vrhu. Zdaj se pripravlja na ta zadnji skok. Je uspelo, super. Tako se to dela, je pokazala Janja Garnbret, čeprav je potrebovala nekaj več poskusov, ampak vseeno do vrha. Yeah, we are already following Tjaša Slemenšek on a woman's second boulder, and it looks like very, very precise slab climbing, and I know Tjaša is very good in the slab climbing, so I believe it is interesting to watch, and it will be also interesting to watch the other competitors. Good. Maybe it would be good to see some successful tries on the second boulder, especially after what happened or didn't happen on the first boulder of the women's competition. Ja, pri puncah imamo drugi balvan v res na opični steni in potrebno je biti precizen, miran in upamo, da bomo videli kak vrh. Tako, Tjaši ostajata še dobri dve minuti za to plezanje, povsem na levi strani. Ja, pri ženskah vidimo, da ta drugi balvan zgleda nekoliko bolj tehničen, medtem ko pri moških bo drugi balvan modr, ki ga bomo spremljali v bistvu naravnost na sredi stene in zgleda tak nekako en izmed bolj klasičnih preizkusov fizike oziroma takega bolj plezanja na moč. No, Tjaša že se mi zdi preizkusila kar precej
ja. Različnih metod, kako se ga lotiti. Ne, mislim, da tale je kar zna delati, da je kar zelo optimalna. Blizu. Mm. Mina, medtem ko spremljava še tale nastop Tjaše, je glede na to, da včasih ni vseh najboljših tekmovalcev na tekma državnega prvenstva, je tekem, bi lahko rekli, da je tekem za svetovni pokal mogoče celo preveč. Bi bilo boljše, da bi lahko nastopili tudi na tekma svetovnega pokala, vsakič vsi najboljši. V bistvu tekme za državno prvenstvo skušajo vrstiti takrat, ko ni v preostalih tekam, ampak vsi vemo, da zdaj, če se ti odločiš tekmovati polno sezono in v balvanik in v težavnosti in vmes narediti še kakve priprave, da preprosto ne gre, da bi uvrstil še vse ostale tekme na svoj seznam udeležbe. Čeprav tekmovalci definitivno se trudijo, da so prisotni tudi, oziroma smo prisotni na tekmah državnega prvenstva, tako da razen z izjemoma, če se kakšni datumi prekrivajo, smo kar tu. Imaš zelo veliko dela. Ja, sigurno. Nekako tako je, da če želiš obiskati vse te tekme oziroma še dodatne evente, se nabere hitro od 20 do 25 stvari na leto, kar pomeni praktično 25 vikendov, če dodaš zraven še par priprav, ne vem, v Innsbrucku ali pa na kakšnih drugih lokacijah, kjer se lahko zelo dobro pripraviš, praktično pomeni, da ponavadi tam nekje od marca pa do konca novembra si prosto oziroma doma vikend ali dva. Da ja, plezalci imamo kar natrpano sezono, kar se gre za res. Now we're watching a second men's boulder. What do we see here from Anže Pecharc? I believe it's the man's second boulder is like a very physical piece. So you will have to show the power and no mistakes. So yeah, this crossing is like just brutal campusing, and I believe you don't want to spend too much tries here because it's not like with jumps that every try is gonna be better, but maybe every try you're gonna go down a little faster. Aha, okay. Yeah. It's a really physical thing, and I believe the power is limited on few tries. So, yeah. We will see top fast, or won't see it at yeah, all. Yeah, I believe second and fourth try, you still have a chances, but anything later would really surprise me. Yeah, that's maybe see now, like, before it could go, like, even second move, but now maybe the first is becoming harder. On the women's side, we are watching Stasha Gejo, the only foreign competitor here in the Slovenian Nationals Finals. I think she's doing right now. Yeah, Stasha a lot of times used to compete on Slovenian Nationals. Oh, yeah, that was really, really close. But see what judges would say. Because she studied in Slovenia, so that's why, and also trained in Slovenia a few years ago, so that's why she attended those comps, and it's nice to see her back in this country, even if she's not studying here anymore, but it seems that she have a good memories on this country and people here, so it's a pleasure to meet her again. Ja, Staša je tudi še ena tekmovalka, ki se nekako vrača po poškodbi, poskuša priti nazaj še močnejša, kot je bila. Zaenkrat, no, na tem drugem balvanu tudi bolj malo uspeha. Ja, čeprav Staša je bila prej zelo, zelo blizu zadržanja cone, oziroma jo je držala, ampak mislim, da glede na to, da ni bilo stabilizacije, sodniki še niso dosodili bonusa. No, kako pa gre Pehiju? To je sigurno bonus za Stašo. In tudi Anže Pecharc je naredil, upam, da bo to se bo verjetno sedaj bonus tudi za Anžeta. Ja, super, bonus tudi za Anžeta.
Kakšna izjemna predstava tukaj v športnem parku Log, Log-Dragomer. Sekunde so tiste. No, izjemno. Skoraj hkrati oba dva blizu. Staša že na vrhu. Ajde, ajde. O, zelo, zelo, zelo blizu. To pa res, res je potegnil še zadnje koščke energije in v bistvu čist na koncu naredil vse najtežje gibe, ali? Super. Ja, mazati je ona dva. Ajde, doma, ajde, Lucija! Misliš, da je tisti obrat, ki ga je naredil Anže Peharc, da je nujen ali je bil bolj za gledalce? Jaz mislim, da je kar nujen, ko so v primki postavljali tako, da te v bistvu silijo v samo pozicijo. In če prideš z napačno roko na tiste oprimke, potem jih je zelo težko preprijeti, ker so majhni in tudi vidimo, Domen se loteva na enak način. No, nekaj takih, ja, zelo blizu je bil. Ja, nekaj takih gibov smo videli tudi na pravkar minulem spektaklu nad Ljubljanico, ko so se nad Ljubljanico morali obračati fantje okoli svoje osi. Kakšno se ti je zdelo, to tekmovanje, Mina? V bistvu zelo zanimiv spektakel je bil in jaz mislim, da med pomankanjem vseh tekmovanj so bili tudi tekmovalci zelo, zelo navdušeni nad samim dogodkom za spremljati, pa ja, meni se je zdelo zelo v redu, zelo inovativna ideja, dobra. Tako, no, tudi da tekmovanje brez nog sam po rokah čist nekaj drugačnega in predvsem, ko sami rezultati niso zdaj odločali, ne vem če, ampak je šlo res za dogodek iz čiste zabave, verjamem, da je bilo še toliko bolj zabavno tekmovati. Ja, kar širi se ljubezen do športnega plezanja v Sloveniji, to je dobro. Predvsem pa se mi zdi, da spremljamo nekakšen boom glede balvanskega plezanja. Mogoče pred 5 leti še ni bilo tako toliko navdušen na to disciplino, zdaj pa kar zelo popularno. Tudi centri balvanski nastajajo, kot gobe po dežju, če tako izrazim. Ja, res je. Ja, samo balvansko plezanje zelo, zelo, zelo pridobiva na razširjenosti. Balvanskih sten imamo praktično vsako leto več, da ne bom pretiravala v mesecih ali pa pol letih. In bi rekla, da je to predvsem zaradi same dostopnosti balvanskega plezanja, ker je res tako dokaj enostavno dostopno. Vsakega je mogoče malo strah vrvi, lahko pride se poizkusi, ne rabiš toliko časa in predstavlja eno res zelo dobro obliko rekreacije in druženja. Ja, pa tudi Slovenci smo v zadnjem času v tem športu zelo uspešni, no. Medtem, ko Lucija Tarkuš počasi in lepo, zanesljivo napreduje, ja. Mislim, da zdaj tudi že na coni, ne? Ja, Lucija je na coni in tudi Domen je na coni. Tudi Domen na coni, tako da vsaj polovičen uspeh za oba tekmovalca tu. Časa je pa še eno minuto, one ja, minute mislim, left. Da časa imate doba dovolj. In če Domen uspel osvojiti ta vrh, bi bilo to res zelo, zelo, zelo dobro za naprej, kar tudi že v prejšnjem balvanu se je odrezal odlično. Ajde, ajde, Domen. Domen zdaj se zelo trudi. Ja, loči ga še. Ne. Joj, blizu, blizu je bilo tole. Očitno so postavljavci kar poprali nekatere balvane, tako da smo že videli nekaj takih dogodkov, da so bili tekmovalci zelo blizu, pa morali potem še enkrat ali pa tik pred vrhom obstali. Ja, škoda, Domen. Ja, za balvan je zgleda nekoliko predolg in se je Domen odločil, da je premalo časa, da bi bil sposoben ga dokončati. Ja, toliko truda je vložil van, da bi ja, potem v 30 sekundah enostavno ne šlo. Tudi Lucija je obstala brez vrha. No, ampak počasi pa napredujemo. In zdaj Gregor Vezonik in Mija Krampel. Tako, Gregor Vezonik in Mija Krampel. Gregor že na vrhu prvega balvana. Mija pa, tako kot večina deklet na prvem balvanu, seveda tudi brez cone. Zdaj pa poglejmo, kaj lahko naredita tu. Mislim, da Gregor bi mu lahko tole kar lepo ustrezalo. Ja, jaz mislim, da
Ja, vidimo, lepo je zadržal že ta uprimek. Ne pozabimo, ne? Gregor tudi že nosilec medalje svetovnega prvenstva. Ja. V balvanskem plezanju. Gregor Vezonik was a medalist of the World Championships in Innsbruck 2 years ago. So he's more than capable doing everything on the in the bouldering competition. I believe that he has enough time to finish this boulder. Oh, maybe the swing with the body was a little bit not in the right moment. In tudi Mija pa mislim, da vseeno lepo napreduje v balvanu številka 2, ampak bo verjetno treba še kak poskus. Ja, tako je mogoče malo kot labirint tale drugi ženski balvan. Počasi, počasi, korak za korakom se prebijaš naprej in samo upati je, da ti časa potem za tisti zadnji najboljši poskus ne zmanjka časa. Ja, res je. V bistvu balvan zahteva in tako precizno, počasno plezanje. Po drugi strani se je pa treba v določenem trenutku odločiti, napredovati zelo hitro, dinamično in ravno to lovljenje nekako ravnovesja med hitrim in počasnim plezanjem in hkrati še zuro, ker vsi vemo, da je na voljo samo 4 minute, je predstavila po moje prav posebno bitko tega balvana. Ravno težje, še bolj pomembno. Ja, vidimo, zdaj treba iti zelo hitro na tem gibu. Tam je trenirala in se pripravljala, saj veste zakaj. Za olimpijske igre, ki si bomo z veseljem ogledali drugo leto. Tako ja, Mija Krampel tudi že uvrščena na olimpijske igre v Tokiju, ki seveda upamo, da jih, bomo, da bo, jih bodo izvedli, predvsem zaradi tega, ker je plezanje naj bi doživelo svojo premiero na tem tekmovanju. Iz Slovenije tja že uvrščeni Mija Krampel in Janja Garnbret, pa še dva tekmovalca imamo, ki še vedno računata na uvrstitev na olimpijske igre, to sta Anže Peharc in Jernej Kruder, Gregor Vezonik pa spet zelo blizu, če sem prav štev, cone še nismo videli od Gregorja. Ne, cone še nismo videli. Mija pa tudi še čakamo, da pride dovolj visoko. Ja, spet je malo zmanjkalo Mini Krampel. Ja, Gregor ne bo najbolj zadovoljen, če ne bo prišel tem na balvanu niti do cone, ker bi mu to kar predvsej poslabšalo možnosti za dober rezultat. Ja, res je. Želimo, da pride, ima še 30 sekund časa, da osvoji cono. Ja, mislim, da za razliko ostalih tekmovalcev poskuša malo preveč dinamično iti na naslednji uprimek in kot smo videli prejšnja dva, sta pa res ustavljajo nihaj in v bistvu čisto statično napredovala proti naslednjemu uprimku. Ja, Mija tudi, če bi zelo hotela, ne more iti dinamično v tele na tale balvan, zdaj pa... Zelo blizu cone je bilo, ampak žal. Tudi Mija ostaja z ničlo po dveh balvanih, to pa je nekako kar presenečenje. Mija Krampel unsuccessful on both of the first two boulders, so she's falling down the standings now. Let's see if Katja Kadic can do anything. Yeah, but I think the physical boulders for the girls are just coming yet, and it's definitely where Mija is strong, and we could see until now one triple dino and slap climbing. So I know that she definitely improved in this style, but the boulders are tough. Yes. Root setters had some sense of humor, or maybe they were in bad mood. Considering how tough they are for girls today. In men's competition, we are watching Matic Kotar. He reached the zone in the first boulder. Let's see what he can do here. Katja Kadic and Matic Kotar. He seems on a good way to the bonus in this boulder, but unfortunately he was the only unlucky one who didn't stabilize the top in the first one.
among all the other five guys who did it. But we will see, the comp is far not over, we're not even on the hop, so it's enough time and opportunity to show what you have. Yeah, slowly but surely, everybody wants that. And they both have 2 minutes and a half left for this second boulder now. Maybe this is a new new approach from Matic. It's very nice. Well, maybe it could even work, but very innovative. Yep. Zdaj pa Katja Kadič, tam, kjer je bila prej neuspešna Mia Krampel, pa poglejmo, če bo ona dosegla cono s tem ena noga, pa potem ja, skok. Ja, mislim, da loteva se pravilno. Samo dovolj ja, moči. Ja, ja, zelo blizu, mogoče še telo malo bliže steni, ampak pozicija je zelo taka nenaravna in težko se je prisiliti, da bi s telesom ostal bliže steni. No, Matic se je zdaj usedel kar na tla in malo bo še počival verjetno. Ja, videli smo zelo inovativen poskus Matica, da bi nekako preskočil ta prehod, ko ga je, so ga preostali fanti šli samo po rokah. Čeprav je tudi v tej verziji, da gre samo po rokah, bil zelo, zelo blizu, ampak kot smo videli, je poskusil z nogami naprej in zgledal je obetavno. No, da vidimo, kako bo Matic poskusil zdaj. Medtem Katja Kadič ali Kate, kot ti tudi pravijo, še malce, mislim, da prav veliko poskusov ne bo več imela na voljo, ker je še minuta ostala. Ja, časa je še pol minute. Ne, minuta. Ja, 50 sekund. Tako, o, super. Mogoče Katja pa zdaj na uspe. Je. No, kako bi zdaj privoščili uspeh še ja, sigurno. Te zadnje pol minute? Dajmo publika, dajmo bi bilo res super videti še en vrh v tem balvanu. Zdaj treba se odločiti, ta noga nekako res mora kar pristati na tvorenci. Aj. Zelo, zelo blizu je bilo. Ja, in ta tipični pogled, Katja Kadič, ne. Ja. Kako malo je zmanjkalo. Ajde, dejmo. Dejmo prej, dejmo publika, dejmo Matic. Ja, zdaj pa tudi Matic poskusil tako, kot prej pred njim. Nekateri pa žal ostal tudi brez cone. Torej, Katja Kadič polovično uspešna na tem drugem balvanu. Matic Kotar brez. In zdaj še naslednja tekmovalca, Vita Lukan in Zan Sudar. Vita je edina, ki je na prvem balvanu pri ženskah prišla do cone, poleg seveda Janje Garenbret, ki je dosegla vrh. Ja, vemo pač, če dosežeš vrh, to pomeni, da se seveda tudi še obimo cone in ja, se ti šteje jasno tudi cona. No, tudi Zan je dal noge naprej. In v bistvu edini tekmovalec, ki je uspel na ta način in je pokazal tehnično rešitev. In znamo videti v bistvu bonus že v prvem poskusu. Super je tole rešil. Pol pa manjša nenatančnost za naslednji uprimek. Na drugi strani pa Vita Lukan se uspešno sooča za balvanom številka 2 pred dekleti. Se Vita je zdaj na tem mestu, kjer bo odločilno za doseg cone. Ne. Škoda. Prvi poskus neuspešno, no zdaj bo pa poskusila še enkrat. Ja, zdaj se si oba vzela malo počitka, da v bistvu se nadihata in pogledata, kaj bi lahko drugo naredila boljš. Mislim pa, da tudi predvsem Zan rabi
kar neki pauze, ker poskus je bil zelo dober, ampak je tudi pustil precej energije noter in včasih vidimo, da tekmovalci grejo takoj nazaj na steno in poskusijo še enkrat, včasih so pa te pauze nekoliko daljše, ampak pač potrebno je upoštevati naravo balvana, ali je ta v bistvu bolj tehničen, ali je na moč in potem glede na to prilagoditi pauzo. Ja, zdaj pa pauzi zanj spet, lepo. Ja, lepo gre. Ha, še upam, malce drugače. Tokrat bolj natančno, naslednji uprimek. Ajde, sudi, ajde, Vita! Medtem Vita zelo blizu coni, ampak razočarano to, se bom spustila na plano. Tokrat je uprimek in sedaj napreduje. Zanj pa dobro kaže. Super. Tudi zadnjega giba se je lotil precej, precej boljše. In, no, ja, tako. Zadnjega giba, super. No, in zdaj zanj, čeprav sem rekel, da sem bil nekoliko presenečen, da se je znašel v finalu, je zdaj zelo nevaren tudi za kakšno visoko vrstitev, namreč Domen Škofic tako uspešen na prvem balvanu, v prvem poskusu je ostal brez vrha, zanj pa ga je dosegal, torej ima, je že tako prevzel vodstvo, ampak seveda še Jerneja Kludra bomo počakali. Vita pa ima še minuto časa. Ja, v bistvu zanje sedaj edini med fanti do sedaj, pred nastopom Jerneja Krugerja, ki ima dva vrhova in število vrhov seveda šteje pred poskusi, v katerih je nekdo osvojil vrh. Tako da je v bistvu zelo dobri poziciji. Ja, Vita verjetno pri svojem zadnjem poskusu na drugem balvanu. Zdaj bo morala pohiteti, če bo želela. Ja, ampak mislim, da časa za osvojitev bonusa je sigurno dovolj, za vrh pa ga počasi zmanjkuje. Super, ja, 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 evo, opa, vidimo. Na, malo je, malo ja, je zmanjkalo. Zdaj, v bistvu je držala bonus, ampak je potem spolzela noga, tako da ne vem, kako se bo v bistvu odločili sodniki. Ja, Mina, tudi taktika je pomembna pri plezanju, pa ne samo pri balvanskem, ne, ampak tudi pri težavnostnem, da pametno razporediš moči. Ja, sigurno, predvsem pri težavnosti se mi zdi, da ni dobro, da nekako trošiš preveč samo smer, ampak če pa to pomeni, da recimo že hitro na drugem, tretjem kompletu se znajdeš pred težavami in pač daš v sebe vse, zato sploh prideš naprej, je to tako imenovana taktika preživetja za tega, ker si sigurno ne želiš padati že nizko in pač potrošiš dobeš še del moči in računaš na to, da imaš rezervo, da boš lahko napredoval više. So now the last competitors in this second boulder, Jernej Kruder in men's competition and world champion, two-time world champion Janja Garnbret in second women's boulder. Let's see what they can do here. This will be showing. Yeah, Jernej is showing really, really strange because he also campusing the next move. What the other guys had difficulty to do even with the feet, so I really wish him to to be more persistent in this move and reach the top. Janja still in the boulder. Yeah. Up, not reaching. But she was pretty high, and I believe that maybe just it's a question of the tries that she will stick the move. Yeah, question of tries and question of time, which is not so much of essence for the final rankings, but it's important in the sense of tries. 2 minuti in pol imate še časa, da opravite z balvanom. Ja, jaz mislim, da oba sta imela res zelo, zelo dober poskus v balvanu. Sploh Jernej je v prvem poskusu res pokazal, da je izredno močen in da bi si v bistvu zaslužil prid na vrh tega balvana, ampak treba ga je preplezati. Ja, in do zdaj ga je preplezal samo zanj. Ja, in je uspešno na bonusu. Tako, Janja je že uspešna. In sedaj tudi brez težav naprej kako, in z lahkoto kako lep, kako ja. Lep gib je bil to. Očitno pa se poznajo posledice. Janja se je zagrabila za
za vrat, ki jo je po padcu na prvem balvanu očitno vseeno malce boli. Ja, padec v drugem poskusu z prvega balvana res ni izgledal nič kaj takega, kaj bi si kdo želel doživeti in pristala res trdno in nepričakovano praktično iz 4 metrov na blazine v vertikalo in ja, sigurno upam, da bo vrat čim prej, čim bolje. Ja. No, še dobra minuta za Jerneja Krudra, ki bo očitno vse postavil v en sam pehar in šel na polno za zadnji poskus. Ja, bonus sicer že ima, ne, tako da na pol poti je, kar vemo, samo zadnje dosegel vrh in pa potem peharci pa škofec sta tudi na bonusu, med tem, k vezovnik in pa Kotar ga niste osvojila. Še 40 sekund se mi zdi je ostalo ja. Jerneju. Super, tako, drži. Kot je treba. In upamo, da zdaj uspešno napreduje tudi proti vrhu. Ha, zdaj v poskusu s peto. Zdaj, bistvena razlika, ki je bila recimo, da je Sudar naredil naslednji gib, sem videla, da se ga lotil precej bolj statično, ker v prvem poskusu... Super. Ja. Sam sem videl na njenih profilih, da je polajkala kar nekaj tovrstnih restauracij, pa da vidimo, kako je bo šlo. Ajde, Tjaša, ajde, Tjaša! Maga drži ga, včasih proti naslednjem. Mina, kaj lahko poveva o tem tretjem balvanu pri ženskah? Tjaša je malce že napadala, ampak zaenkrat še brez posebnega uspeha. Ja, tale balvan zgleda kar precej fizično zahtevan. Morda nekako podobno kot prejšnji moški balvan. In oprimki so okrogli ali pa zelo majhni, tako da podobno kot pri fantih bo treba biti zelo natančen pri napredovanju, zaradi tega, ker mi grede te majhne špranje zelo hitro zrešiš. Za zadnji gib pa vidimo, da nas čaka spet en odločen skok na vrh. Ja, tako. Tjaša, zanimivo, spet zanimiva drža na začetku. Kot bi plezala po srčkih, ne? Ja, ja, tele oprimke so res zelo, zelo slabi, tako da je treba pokazati kar nekaj moči, da se držiš in premikaš na njih. Ja, Tjaša Slemenšek se je v finale prebila s tremi vrhovi, pa vsemi petimi conami, ampak tule ima v finalu kar precej več dela. Zaenkrat še brez uspeha, tudi brez tega, da bi prišla na cono. Tako da je pa tudi glede na
rezultate ostalih tekmovalk pravzaprav videti, kot da karkoli bodo, karkoli bo posamezna tekmovalka dosegla nekakšnem od balvanov, vsaj za enkrat tako kaže, bo že kar dovolj za lep rezultat. Torej, en vrh bi te očitno v ženski konkurenci že popeljal kar visoko. Janja Garnbret za enkrat edina z dvema vrhovoma. Borba do zadnjega, to ima moči. Borba, ki ti lahko prenese najboljši rezultat. Ja, tudi temu balvanu je Tjaša morala priznati premoč. Spet ničla. Tako, zdaj pa na sredini smeri Staša Gejo in na desnem robu Anže Peharc, ki zdaj že počasi, tako kot smo ogledali na prejšnjem drugem ženskem balvanu, očitno ta zahteva malce bolj študiozen pristop. Staša pa se je lotila balvana nekoliko drugače kot Tjaša Slemenšek. Mina, tudi to, kako zapleteni so ti balvani v finalu državnega prvenstva, kaže, kako močna je slovenska konkurenca, da si lahko kaj takega privoščijo postavljavci, ne? Ja, sigurno. Jaz mislim, da sploh pri ženskah so te balvani sigurno primerni tudi za kakvo v finale svetovnega pohala, oziroma najboljše, da bi vprašamo punce, kako težki se jim zdijo, ali pa postavljalce. In vidimo, Staša je zadržala ta prvi oprimek in zelo dobro na bonus. Ja, pri puncah bo odločilen vsak usvojen bonus, bo pomenil že ogromno. Medtem je Anže prišel do cone, ampak čisto na vrh mu pa ni uspelo, malo je zmanjkalo. Bodo mogoče v naslednjem poskusu, glede na to, kar je prikazal, ja. Vidimo pa tudi kaj z njegove strani. Njegov drugi vrh mogoče, na prvem je bil uspešen, na drugem le na coni. Ja, pri fantih je zelo zanimiv začetek z vsemi štirimi točkami na tisti tvorenci in potem bi rekla, da je balvan po karakteristikah zelo podoben prejšnjemu ženskemu, nekako bolj tehnični, v čisto vertikalni plošči in vidimo tudi ta mental se ga je zelo dobro lotu, tako da tle prirodo izraza sam triceps in pa ja, Anže je dokrat osvojil. Bravo, bravo, Anže. Drugi vrh za Anžeta Peharca, to že pomeni, da se napoveduje njegov boj za najvišja mesta. Tudi vržena rokavica Jerneju Krudru, ki na drugem balvanu ni uspešen, pravzaprav pa enako kot Anže Peharc. Staša Gejo pa tudi s težavami na tretjem balvanu ženske. Ženski balvani zelo težki. Se potrjuje. Ja, sigurno. Ženski balvani so zelo težki. Odločali bodo, bo vsak bonus, ne le vrhovi. In ja, Staša smo videli prej, je v bistvu že zelo dobro napredovala proti prejšnjemu primku in ga zadržala in praktično padla z bonusa in morda je bo zdaj uspelo zadržati. Ja, joj, zelo, zelo, zelo blizu. So we have very tough competition in women's very tough women's competition. Only Janja Garnbret with two tops for now, and another top from Staša Gejo, which was who is unsuccessful right now, even without the zone. So, three tops from all the competitors for now in women's competition, and yeah, very tough women's boulders. Next up in women's competition, Lucia Tarkuš, and for men's
Domen Škofic and Jeppe Hartz earlier on the top for the second time tonight. Let's see what Domen can do. Yeah, I believe that this boulder could suit Domen pretty well. And it's really unfortunately was to saw him like falling from the top in previous boulder, because that would mean like a really good position for him. But also the bonus in previous boulder means a lot. So if he managed to unlock this sequence, he's in a good position for the competition. Yeah, Domen is very good today, and maybe even he can challenge everybody for the win. But he will have to do something on this boulder. Yeah, definitely. In between, we saw like a really good stride from Lucia Tarkuš, and she showed that it's a really, really strong competitor, because she could easily manage the first moves and just fall from the bonus recently. Tako, Lucia Tarkuš, prihodnost slovenskega športnega plezanja, ena od mnogih tekmovalk, seveda imamo bogate zaloge tekmovalk na... Veliko mladih tekmovalk, ki prihajajo. Pravzaprav na tem državnem prvenstvu je nastopilo skupaj, če sem prav videl, 209 tekmovalk in tekmovalcev, seveda vse od mladinskih, cicibanskih kategorij naprej, ampak to govori o tem, kako popularno je plezanje pri nas, in iz tako velikega bazena tekmovalk in tekmovalcev, ki se seveda recimo s francoskim ali japonskim bazenom ne more meriti, ampak vseeno za Slovenijo ogromno tekmovalk in tekmovalcev, se vedno naberejo, vedno nove in nove naslednice Martine Čufar, Mine Markovič, pa tudi Jane Garnbret. Ja, sigurno tekmovalcev je kar nekaj v Sloveniji, s tem, da v primerjavi z preostalimi narodi bi rekla, da se jih pa sploh kakve vele nacije plezalne, kot so Japonska, Francija, se jih pa na samem članskem državnem prvenstvu lahko zbere tudi do 200. In same kvalifikacije potekajo po regijah, tako da ne, za Slovenijo sigurno lepa številka, spodbudna, smo pa zelo v povoj primerjavi s preostalimi narodi. Ja, definitivno pa ne po rezultatih. Ja, po rezultatih pa ne. Po rezultatih smo med najboljšimi na svetu, pravzaprav vele sila. Prav danes, ko sem recimo gledal Tour de France in prelepe rezultate Primoža Rogliča in Tadeja Pogačarja, sem spet pomislil, v koliko športih smo Slovenci vele sila, ne? Tako da tudi plezanje je eden od takih športov, kjer orjemo ledino in dosegamo najboljše rezultate, in tako dobro, da je to zdaj tudi olimpijski šport, kjer lahko računamo na vrhunske rezultate. Ja, res je. Ja. Mislim, da definitivno lahko počekamo zelo lepo rezultate. Sam držimo pesti, da bodo izvedene. No, pa se posotiva spet malo Luciji in Domnu, ki se še vedno trudita. Zaenkrat neuspešno. Ja, pri fantih je tale plata začetek res kar koordinacijski, vidimo. Ja, zdaj je pa Domno tudi spodrsnilo, kar mu je malo volje vzelo. In očitno bo poskusil še, vendar pa malo upanja na uspeh. Ne, čas je sicer še dovolj, sploh za osvojitev bonusa. Lucija zelo blizu in Domen tudi zelo, zelo blizu. Ampak ja, tudi če se zdaj zgodi, kak se zdrže pri katerem od tekmovalcev, moramo vedeti, da so fanti in dekleta že zjutraj začela s kvalifikacijami in večina jih ni ravno z Ljubljane ali pa z bližnjih krajev in praktično so že cel dan nekje v prizorišču ali okolici, in tudi to je sigurno eden izmed faktorjev, da potem zvečer ob taki uri postaješ malo bolj utrujen. Je bolje imeti tekmovanje kar tako, recimo z dvema, tremi urami pauze, kot da je razpotegnjeno čez cel dan in se nekako že padeš v drug film, pa potem spet se v tekmovalno areno spustiti. Ja, je
sama osebno sem imela zelo rajši tekmovanja, ker recimo so kvalifikacijem z nekaj pauze sledila takoj finale. In ponovadi tudi smo se tekmovalci kar zmeri želeli malo pogajati, da bi bila ta pauza čim krajša, ampak kot vemo tudi sodniki postavljalci rabijo svoj čas, da preštimajo tekmovanje, kar zelo veliko tekmovalcev pa se nas je želelo iti kar nazaj v cono in tekmovati še drugo rundo, ampak žal tehnično to nikoli ni bilo izvedljivo. Mina, kakšne pa recimo stališče vaše glede tega, če so tekmovanje ne sobota, nedelja recimo, ali pa pač recimo prvi dan pa drugi dan, je bolje, da so kvalifikacije in polfinale isti dan ali kvalifikacije en dan, pa potem polfinale do povdne in finale zvečer? Meni osebno je ljubše druga varianta, se pravi, da je en dan namenjen kvalifikacijam in naslednji dan polfinalu in finalu. Ampak zdaj, glede same publike, je pa boljše, da si je in polfinale in finale zvečer, ker potem, če je polfinale že prvi dan zvečer, se nabere veliko več publike in je že plezanje v samem polfinalu res zelo, zelo, zelo dobro, večje publike, večje spodbude, medtem, ko če to poteka v dopoldanskih urah, nekako gre malo bolj mem. Ampak iz stališča tekmovalca pa je meni ljubše dvodnevni sistem. No, med tem imamo Gregorja Vezonika zelo blizu vrha na tretjem balvanu, ampak za ta zaključni gib pa potrebuje še malce zbranosti in ravnotežja. Do cone je prišel kar hitro, med tem pa Mija Krampel na tretjem balvanu ni še tako blizu. Ja, zdaj... Ja, tole je lepo naredila in zdaj naslednji gib bi znal ustrezati, ampak ja, zgleda oprimek res zelo slab. Višina ima dovolj, s tem, da je treba oprimek še zadržati. Ja, Gregor se je spustil stene, tudi težave je imel držati ravnotežje, z nogami ostajati na tem volumnu. Oprijema ni imel najboljšega, pa se nekako ni hotel driniti v prazno, brez da bi bil prepričan vase. Ja. Ja, vidimo, da je že s tem balvanom sploh ta zadnji del na vrhu res zelo, zelo lepo upravil, ker kot smo videli par poskusov in je bila zadeva pod streho. Zdaj naslednji tekmovalci pa dokazujejo, da je balvan vseeno zapleten in je treba biti natančen. Tako da Mija, nabijamo zate, nabijamo, da ti uspe zdržati bonus v balvanu številka 3. Ja, Mija sedaj spet tudi zelo, zelo blizu, zelo dober poskus na bonus. Zvonik, upamo, da mu v tem poskusu uspe. Videli smo, da je dal zelo visok nogo, je kar hotel dati na to zgornjo tvorenco, med tem, ko Peharc je ostal še na to spodnji tvorenci z nogo in je zgledal boljše, a ne? Je pa sploh v teh zelo... Zelo naravno smereh, odvisno od vsakega posameznika, kako začuti gibanje in neka postavitev lahko za enega zelo dobro deluje, drugemu pa pač ne ustreza. Ja, spet smo ostali brez vrha v obeh konkurencah. Ja, in to, kar tudi brez bonusa v že konferenci. To je že zdaj četrta punca in brez bonusa. Ja, zdaj pa Katja Kadič in Matic Kotar. To je zdaj... Kot sem rekel, če lahko rečemo, Matic Kotar res širokega srca, na drugi strani pa Katja Kadič širokega... No, Matic Kotar do zdaj z eno cono, no prav tako kot Katja, na drugem balvanu smo jo videli do cone. Ja, Katja je res zelo lepo prišla do cone na drugem balvanu, ampak potem je pa zmanjkal še kak poskus, da bi zadržala tisti oprimek pred vrhom in tudi zdaj je zelo lepo napredovala.
Tako, čisto drugače tudi zdaj za naju, ko se končno slišiva, če ste slučajno vmes se spraševali, zakaj kakšna stvar med nama izgubljena s prevodom ali kaj podobnega, bilo je približno tako, kot bi si brala z ustnic, tako da se zaradi tega opravičujeva. Zdaj bo verjetno prenos tudi precej boljši. Tekma seveda poteka naprej. Katja in Matic sta v steni na tretjem balvanu. Še vedno velja, da zelo naporna tekma za tekmovalce. Tudi zaradi tega, ker če nimaš pravega uspeha, če ne prideš nikamor, potem je tudi malce teže verjetno iti v naslednji balvan z zavedanjem, da si bil prej neuspešen, čeprav si pa seveda toliko bolj pripravljen na to, da se potrudiš, da vsaj kaj dosežeš. Ne? Ja, sigurno, ampak zdaj vidimo, je Katja kot prva uvrstila bonus na tem balvanu. Super, za njo. Ja, ampak kot vidimo, so težave še naprej zelo težke, ampak pri balvanih je tak, za vsak balvan se može upraviti tako, da je pač čisto nova zgodba, da pozabiti na tisto, kaj je bilo prej, ker na koncu lahko samo en vrh ali pa en bonus v ta zadnjem balvanu spremenijo ali pa odloči celo tekmo. In sploh situacija, ko recimo spremljamo pri ženskah, da je zelo malo bonusov, zelo malo vrhov, je praktično treba obdržati motivacijo vse do zadnjega balvana, ker lahko pa se ti tam zgodi, da pa ne vem, da uspešno preplezaš in ti praktično spremeni vse in se enkrat na stopničkah, kar si morda bil sposoben ohraniti glavo do zadnjega balvana. Ja, zelo bo vesel tega, kar je dosegel zdaj tudi Matic Kotar na tretjem balvanu, končno čez cono, zdaj pa mogoče njemu uspe tisto, pri čemer Gregor Vezonik ni bil uspešen, ko ni prišel na vrh, ampak ja, časa je dovolj, tudi za Matica Kotarja, medtem pa ja, evo. Matic Kotar se je zelo, zelo dobro lotil zadeve z nogami in ja, se je postavil lepo na tej tvorince in dosegal sam vrh. Super. Medtem pa tudi Katja zelo lepo napreduje. Čakajo še zadnjo driv na zadnjo primek in ja, to je vrh. Super. Imenitno. Imamo dva vrhova strani Katje Kadič in Matica Kotarja. First two competitors successful both on the third boulder, Katja Kadič in her try, and Matic Kotar also, both first time on the top today. So this is good for them, and maybe we can see them close to the top in today's competition. Now, what can do the next two athletes, Vita Lukan and Zan Lovenjak Sudar. They're both, Zan maybe for me, surprise of today's competition. He reached both tops and is in the lead after two boulders. Vita Lukan is fifth after the first two. Katja just reached the top, so... Yeah, of course, yeah. Thank you, Mina. Yeah. That means that Vita with the two bonuses is in good position, but if she wants to go for the really, really good results, it will be very good if she finishes this boulder. And as you said, we were before discussing Slovenian, that especially by the women's, we are following really hard round, and actually every bonus is really valuable. And you need to keep your focus till the end of the last boulder or to every try, because it's really important to not lose the motivation, because every bonus or every top can make a huge difference or even put you on the podium. To je cona za Vito Lukan, zanj ni bil tako uspešen, zaenkrat jo pa je zmanjkalo Viti in še bo kakšen poskus potreben za vrh. Ja, ampak lepo napreduje. Lepo. Tudi zanj. Bonus že ima, tako da zdaj, če se bo lepo znašel z nogami, verjamem, da bomo videli tudi vrh. Zelo prepričljivo plezanje Zana Sudarja danes. Ja. In še lahko poveča svoje vodstvo. Ja,
v bistvu, če zanj zdaj lepo reši to težavo z nogami, je v kar zavidljivem položaju pred zadnjim balvanom. Ja, mislim, da... Sleda zelo dobro. Ja, in to še en bolj zazana. Čestitke zanj Sudar, ki zdaj po treh balvanih s tremi vrhovi, kar pomeni, da... Suvereno vodstvo. Ja, zelo suvereno v vodstvu. In tudi Vita je lepo napredovala. Opa, in tudi Vita Lukan na vrhu. Ja, tako. To je Vito ravno kar popeljalo na drugo mesto, zato ker ima tudi osvojen bonus v prvem balvanu, ki ga pa Katja nima. Tako, zdaj pa Janja Garnbret, ki je še vedno na prvem mestu, še pred njenim nastopom pravzaprav in lahko že z vrhom na v tej smeri osvoji zmago na tej tekmi. Ja, sem prav ugotovil, ne? Se mi zdi glede na situacijo. Ja, before Janja and Jernej, we saw Zanovanek Sudar, he did her, his third top. Yes. In the men's competition, and is currently in a really big lead because it's only men with the three tops, and also Vita reached the top in the women's third boulder, and with one top and three bonuses, is Vita currently on a second place, and now we're watching the first attempt of Janja and a really successful flash. Flash, in to pomeni, da je Janja zanesljivo zmagovalka v ženski konkurenci s tremi vrhovi. Three tops for Janja Garnbret, and this means that she cannot lose first place in today's competition. Yeah, it's like this, even before the starting of the last boulder, Janja is already succeeded her win on the nationals this year. Yeah, so, this reminds me of Innsbruck World Championships, where she was, even before the last boulder, she was a world champion. Yeah, that's crazy. Yeah, and, yeah. Then that's even on a hard... higher scale because it's world championships and then she just managed to climb the last boulder also. No, she was not successful then. But anyways. Yeah, but it's hard. Like she was really working for the bouldering title for the 2 years, I believe. Yes, of course. And I believe that like a big pressure just came down and she realized that even one boulder before the finish, she won the world championship. I believe that. I'm not sure if that ever happened before. Never happened before, 6 wins in one season. All the she swept the first. Yeah, definitely. those things, it's like crazy to follow and to watch. So definitely inspiring. Crazy. Yep. Now another inspiring athlete, Jernej Kruder, in his try on the third boulder. I hope he'll manage to find out what to do with Pete here. Time is enough, but he just needs the same column and feels what to do. He reached top in the first boulder, only zone or bonus on the second one. Now, this is interesting. Yeah, he's trying a bit different method. We already saw three tops in the men's category in the third boulder. So we saw it's possible, but we also saw it is not possible. Yeah, for example, Gregor Vezonik was close, close. Yeah, Gregor Vezonik was at a kind of same position as a Kruder now, and she didn't manage the top. Yeah, it's very important for Jernej to reach the top. Because his result for now is one top and two bonuses. Yes. Yeah. Oh, now the third he has. Yeah. Because we also see Pehartz has already two tops and three bonuses. And then Kotar did this boulder, but he don't have a. Top in the first boulder. In any case, also no bonuses in the second one. In any case, it will be very close competition in. Yeah, in men's part. It's really, really close. It's not finished until it's finished. Yeah, of course. So I believe Jernej still has some time, and I really hope he will stay calm and find this position with no. He unfortunately didn't.
So yeah, interesting, very interesting. Natasha Slemenšek, Mina, kar povej, kaj bomo tule videli, bo treba zateči po tejle. Ja, čisto prav ste ugotovili, to, kaj čaka Tjašo, je prav ena taka tekalna steza do naslednjega oprimka in potem še nekaj tehničnega in pa natančnega plezanja do vrha. S tem, da jaz mislim, da bo glavni vir težav povzročal začetek v tej plezalni smeri. Oh, no, saj ni bilo tako daleč, ne? Ne, je kar zelo blizu, ampak to so v bistvu te balvani nekak nove generacije, ki sem se jaz ukvarjala z balvani, še niso bili na sporedu. Niti slučajno jih ni bilo, ja. Ne, v bistvu smo plezali vse malo bolj po rokah, tu pa tam se je pojavil kak skok, s tem, da zdaleč ne tako zahtevam, kot so zdaj in res vse čestitke puncam, da so usvojile vso to gibanje in tehniko in dinamiko, ki zahteva res en drugačen pristop do plezanja. Bom jaz tako z neplezalskega vidika, kot kakšna tekaška steza. Poleg tega, recimo, vedno se spomnim, kot vidim kaj podobnega, pa tisto je bilo malo drugače. Jernej Kruder, mislim, da je na tekmovanju, če ne celo, ko je prvič zmagal, se to nam pokazal, mislim, da je bil Meringen, je imel zelo zanimiv balvan, kjer je bilo potrebno samo z rokami se premikati tako usporedno pravzaprav. No, to so zanimivi, zelo zanimivi balvani za gledalce, mogoče manj prijetni za tekmovalce. Ja, v bistvu te balvani so pač novejši balvani, ki hočeš, nočeš jih dobiš na tekmovanjih. Diplomatski odgovor, Mina. Zdaj je pa zelo odvisno. Enim tekmovalcem zelo ustrezajo, enim manj. Čisto iskreno po pravici, sama sem pač bolj učenka stare šole, nekak mi je pač bliže plezanje, tisto, ki se izvaja ali v smereh ali pa v previsih, da je treba pokazati neko malo več fizike in pa podobnega, s tem, da definitivno ne podcenjujem balvanov tega stila, ker vem, koliko truda in ur dela je potrebno, da osvojiš tako gibanje. No, Tjaši je pa zdaj uspelo končno priti vsaj do cone, kar je prvič danes. Lepo je videti, da ne bo odšla iz loga čisto brez uspeha v finalu, ampak tudi uvrstitev finale za Tjašo lep dosežek, tako da bilo bi imenitno, ko bi prišla še do vrha. To bi zares privoščili takole za konec današnjega lepega dneva. Ja, res je. Tjaša je osvojila prvi bonus in glede na to, da je v finalu in vemo, katere tekmovalke so ostale tudi izven finala, si lahko sem predstavljamo, koliko težko je to in definitivno osvojen bonus je nekaj, kaj sigurno privoščimo. Še lepši zaključek večera pa seveda, da je uspel osvojiti še ta vrh. Povej mi še to, Mina, kako se zdaj le tista dva rdeč in moder volumen z obema rokama, ali pravzaprav tam je še ena modra, še en modro primek, ne, tudi tisti je bistven. Ja, sedaj mislim, da napredovanje z levo roko na rdečo primek, potem na tistega mičkenga, z desno roko modrega in potem odvisno od pozicije, ko jo začutiš, ali skok z levo ali z desno roko na vrh. Predvsem pa vrh zgleda kar v redu, medtem, ko ta rdečo primek ima zadržati z leve strani in ta mičken modr na vrhu pa zgleda ta zgledata mrbit sploh rdeči večji, kot je boljši. Ja. Se pravi, zadržati ni ravno nekaj, kaj bi si želel za konc dneva. Bolj za oporo, ne? Kako, ja, za kako oporo definitivno zelo je treba držati tenzijo telesa. Ja, zdaj pa že pri fantih. Zelo pomembno, Harc, ja? Ja, je zelo pomembno, ker že pri Harc ima dva vrhova in pa tri usvojene bonuse in z naslednjim vrhom bi ga to v bistvu izenašlo z Zanom Sudarjem. Very important boulder for Anže Pehartz in men's part, because Anže can reach Zan Sudar, who is currently in first place with a top. He currently has two tops and three bonuses. And Stasha Gajo in women's competition with one top and one bonus. Yeah, she really nicely did the running now start. Two. Yeah, two zones. She have a top and two bonuses, yes. And maybe on the way to the second top.
Yeah, with guys, we see kind of a similar style of boulder than it was women's first boulder. So it's a big jump and then continue with, I believe, physical climbing. Opa! That was very close. Maybe it's the solution that you really continue straightforward with the blue holds and actually the red one is just to stabilize the position before the top. Ja, Staša ga je tako blizu, zdaj še malo sama pobrisala volumen in držalo. No, ampak ja, časa je še več kot 2 minuti in pol, torej več kot dovolj, da Staši uspe priti do njenega drugega vrha danes. Drugo cono ali drugi bonus je že dosegla. No, zdaj spet padec Anžeta, ki se lepo prime tamle na rdečem oprimku, ampak potem pa malo zmanjka. Tale pot do cone ali do bonusa za Stašo zgleda kar precej lahka. Ja, in mislim, da tudi zdaj se zelo, zelo dobro vteva, tudi zelo lepo se je prestopila in mislim, da bomo videli vrh. Hopa, ja, ja, zelo odlično. Bravo, Staša, drugi vrh za njo danes. Ja, 2 vrhova in 2 bonusa. No, to pa jo lahko že pelje tudi na drugo mesto na koncu. Ja. Glede na to, da imamo Janjo s 3 vrhovi. Katjo in Vito s po enim vrhom. Pa s po enim vrhom, ja. Ja. S tem, da Staša ima 2 bonusa, med tem, ko Vita ima že zdaj 3 bonuse. Ja, torej, s tem, da ima en vrh. Potrebuje pa seveda nujno tudi vrh, da jo prehiti. Tako. No, do Vite Lukan bomo še nekaj časa počakali. Zdaj spremljamo plezanje Anžeta Peharca, ki se še vedno trudi, ima še dobrih 30 sekund časa. Yeah, actually, if Anže don't reach the top in this boulder, then we already know that Zan Sudar-Lovanek is the winner of the Slovenian Nationals. And yeah, with the girls, we already know that Janja secured her win with the 3 tops in previous boulders. But all the other places are still open because we have Staša with 2 tops and 2 bonuses. And then we have following the girls who didn't yet try the last boulders. So we have Vita Lukan with 1 top and 3 bonuses and following with Katja Kadic with 1 top and 2 bonuses. Great, thank you, Mina. Hvala ti za to osvežitev in tako, Anže Peharc je zaključil nastop brez uspeha na zadnjem balvanu in tako končuje tekmovanje z 2 vrhovoma in 3 conami, 3 bonusi. Zdaj pa bomo spremljali Domna Škofica, ki je pri 1 vrhu in 2 conah za enkrat. Tako da zadnja 2 balvana za nista bila pretirano uspešna in pa v ženski konkurenci Lucija Tarkuš, tudi ona podobno kot Tjaša Slemenšek, zaenkrat brez posebnega uspeha je pa dosegla 1 cono, tako da se pravzaprav zdaj tu borijo tekmovalke za spodnja mesta. Je pa res, da že 1 vrh lahko v ženski konkurenci ogromno spremeni. Kajti le Janja Garmret je tista, ki je vrhove dosegala takole v serijah. Ja, res je, pri ženskah je zelo težka runda, ampak jaz verjamem, da tudi postavljalci imajo zelo težko nalogo, ker praktično morajo našraufati skoraj level svetovnega pokala. In, ja, o tem smo že govorila. Je zelo, zelo težko. Vidimo Lucija zelo blizu, da bi bila uspešna na tem štartu. In v bistvu bi to pomenilo 2 bonuse za Lucijo, kar pa v tako težki rundi, kot jo imamo, sploh ni slab izkupiček. Ja, prehitela bi Mijo Krampel, če ta seveda ne bi prišla do vrha, in pa tudi Tjašo Slemenšek. Tako. Tako.
Janja Garnbret, kot smo nekako vajeni, ne samo na tekme državnega prvenstva, tudi v svetovnem pokalu razred zase, potem pa se ostale borijo za mesta od drugega navzdol. Seveda pa se lahko zgodi tudi drugače, kot recimo na zadnji tekmi v Briansonu, kjer predvsem po zaslugi zaradi slabšega rezultata v polfinalu Janja Garnbret ostala brez zmage. Še nekaj me zanima, Mina, misliš, da lahko Janja že v naslednji sezoni postane najboljša tekmovalka v zgodovini svetovnega pokala? Ti imaš 22 zmag, se mi zdi v svetovnem pokalu, Janja jih ima 26, mislim pa, da je Kim Jae-in s 30-imi trenutno rekorderka. Bo Janja to premagala? Še 4 zmage? Ja, definitivno je zelo blizu. Tle mislim, da bi znali imeti bitko Janja in pa korona, ker mislim, da je bolj odvisno od tega, koliko tekem bo na sporedu. Ja, če bo manj tekem kot 4, potem zelo težko. Tako da držimo pesti tudi za vse ostale tekmovalke in za dobro športa, da bo situacija v prid tega. Ampak ja, tako kot si rekla, ni dvoboj toliko mogoče niti Janja ostale tekmovalke kot Janja in korona. Ne? Če bi bila sezona takšna, kot bi morala biti, potem bi verjetno Janjo videli že danes prek 30. zmage v svetovnem pokalu. Je zelo verjetno, balvanska sezona bi bila za nami in nekaj tekem težavnosti tudi. In jaz verjamem, da sigurno bi bila vsaj na 4 uspešna na samem vrhu. Tako, in zdaj Domen v tem trenutku zagrabil cono. No, to pa zdaj postavlja malce drugo. Ja, to Domna res dal zelo dober položaj in če bo to sam vrh, odličen položaj. Ja, to je tudi vrh, to je zelo odličen položaj. Tako, Domen Škofic je pri svojem drugem vrhu in pa ima 1, 2, 3, 3 cone, 3 bonuse. Bravo, Domen Škofic. Ja, v bistvu ravno na zadnjem balvanu je stisnil sebe tisto, kar je bilo najbolj treba. Tukaj naredil je ta skok, kar je za njega res zelo, zelo dober in pokazal odlično plezanje danes v balvanskih problemih. Tako da bo v bistvu zdaj odvisno od samih poskusov. Ja, mislim pa, da glede na to, koliko poskusov je imel po treh balvanih Anže Peharc, glede na to, da sta zdaj izenačena, bi rekel, da je Domen prehitel Anžeta Peharca, ampak ne bi si pa upal čisto zanesljivo reči. Ja, oba imata dva vrhova in 3 cone, ne? Ja, s tem, da je imel Anže Peharc 2 vrhova osvojena v 8 poskusih in Domen je sedaj verjetno porabil manj kot 7 poskusov. Ja, nismo pa prepričani, so se pa ti poskusi kar nabirali, tako da čisto dokončno rezultate bomo še potrdili. No, Lucija Tarkuš pa je končala z dvema conama, dvema bonusoma, tekmovanje, torej prehitela Tjašo Slemenšek, ampak zdaj tekmovanje že poteka seveda tudi naprej. Ja, videli smo zelo, zelo lep prvi poskus Mije Krampel na bonus, je skoraj zadržala in prav tako zelo dober poskus Gregorja Vazovnika na skoku. Zaenkrat Mija zagotovo nezadovoljna s temle, kar je dosega danes in prelep, tako šolski skok Gregorja Vazovnika na cono. Ja, v bistvu, če Gregor Vazovnik zdaj balvan prepleza do konca, ga znajo zelo dobri poskusi celo popeljati na same stopničke. Tako je, pa tako slabo mu je kazalo po treh balvanih, bil je na 5. mestu. Ja, ravno o tem sva govorila prej. Ja. En vrh samo do zdaj za Gregorja Vazovnika. Mislim, da je zmanjkalo malo zbranosti. Kar hudo, kar lepo izenačeno pri moški konkurenci. Ja, zelo, zelo napeto. In res bo šlo na poskuse na koncu. Ja, ker Gregor Vazovnik je zdaj izgledalo, da bo to usvojen vrh v praktično zelo malo poskusih, ampak kad vidimo, bo mogel poskusiti še enkrat. Najmanj enkrat. Ja. So, very close competition in men's part. We have both Domen Škofic and Anže Peharc with 2 tops and 3 zones. So, the tries will decide who is better. And even Gregor Vazovnik is close to them. So, very interesting
finish of the men's competition. We already have a winner in both competitions. Zan Sudar was the best in men's part, and Jana Garnbret is, of course, the winner in women's comp. Mija Krampa še vedno brez cone? Ne, Mija je že uspešno osvojila cono in tudi napredovala proti vrhu, ampak se je zgodil manjši zdrs, tako da bo poskusila še enkrat. Tako, Gregor, še enkrat enako kot prej. No, zdaj pa seveda več zbranosti, želja pri obeh, tako pri Gregorju Vezoniku, ki je zdaj spet zapustil smer. Miji Krampel pa dobro kaže. Ja, zelo dober. Ja, bravo, Mija. No, pri kurcah se je zgodilo ravno to, v čem se tudi razlagala prej, da ta vrh te lahko ponese zelo daleč. Tako, prehitela je tako Lucijo Tarkuš, kot Tjašo Slemenšek. Zdaj, v bistvu, Katjo Kadič, ne, Katja Kadič ne more. Z enim vrhom in dvema conama. Tako. Ajde, vezi, piči! Mija Krampel z enim vrhom in eno cono. Dvema conama. Dvema conama. Ja, rezultati, ki smo jih dobili, pravijo, da je Mija brez cone bila po treh balvanjih, tako da je stal tako za Domen Škoficom kot Anžetom Pehartcem. Yeah, with the girls, the next two competitors will be very interesting because Katja Kadič and Vita Lukana are going for the second and fourth place. So it is all going on this boulder. Yeah, they will decide among themselves. Yeah, because we already have Stasha Geo with two tops. So the top in this boulder is definitely important if you want to be on a podium. Yep. Second place is up for grabs. Yeah. Matic Kotar, lepo blizu. Katja Kalič tudi lepo poskuša. Ne, videli smo, da je bilo zgleda nekaj narobe z štartom. Aha. Ja, in uspešen skok tudi za Matica Kotarja in zdaj napredijo proti vrhu. Tudi on je v bistvu z dosedaj enim vrhom in dvema bonusoma še nevaran. Ja, bil je sicer na zadnjem mestu med finalisti po treh balvanjih, ampak ko so stvari takole tesno skupaj, se lahko zgodi res veliko stvari še potem čisto ob koncu. Ja, v bistvu ta vrh bi za njega pomenil dva vrha in tri bonuse. In zelo, zelo blizu. Ja, kar nekaj tekmovalcev ima lahko takole, dva vrha in tri bonuse, dva imamo že s tem rezultatom. Tudi Jernej Kruder je blizu temu. Če bi recimo prišel do vrha, Katja Kadič. Zelo, zelo, zelo dobri poti do vrha. In ja, super. Imenitno, Katja. Tako, dva vrhova in tri cone. Je tako. Ja. Torej, Katja Kadič je zaenkrat za Janjo Garnbret na drugem mestu, ampak seveda je vse odvisno od Vite Lukan. Matic Kotar se ne vdaja, še 30 sekund ima za ta svoj zadnji balvan. Ja, prej bil na zelo, zelo dobri poti, tako da upamo, da mu zdaj uspe.
res upamo. Inovativno, čisto drug sistem, ampak ja, je dodalo. Izjemno, bravo. Super. Kakšen uspešen dan tudi za Matica Kotarja in imamo ga pri dveh vrhovih in treh conah. Spet nekdo, ki bo odločal glede na poskuse. Again with the guys, we have two tops and three bonuses, same as Anžel Pekarc and Domen Škofic, so the competition is definitely really tight and we will need to wait for the tries to see the final resolutions. Zan Sudar is already the winner, but he will also try this third boulder, but fourth boulder. But we also have Vita Lukan in women's competition. Yeah, I believe Vita is on a really good way to catch the second place because she has the most bonuses, but she will need to finish this boulder. Of course, definitely, which is not a given. No. Two tries now for Vita. This is. But if she reaches the top, that the tries doesn't count because she has the most bonuses. Ja, vidimo lepo, Vita je lepo naredila ta začetan tek po tvorencah in zdaj upamo, da uspe priti do vrha. Vita je tega nedvomno sposobna, ja, sigurno. Samo zbranost in ravnotežje mora obdržati. Ja. Zan je in tudi super. Tako, Vita na vrhu, mogoče na vrhu tudi Zan Sudar. Ja, če Zanu uspe danes še ta vrh, potem res bo dokazal, da je njegov dan oziroma, da je v večji vrhunski formi. Zan je bil že na tekmovanju The Rock izjemen. Ajde. Res je lepo spremljal tako plezanje. Še dve minuti mu ostajata, ja, pa ni šlo čisto. Ja, mislim, da so fantje in dekleta že tudi počasi malo utrujene, predvsem fantovski balvani, ko jih spremljam, so kar fizični in verjamem, da roke kar trpijo. Zan Sudar je prejšnji teden, torej nad Ljubljanico, plezal številko 666. S tem je mogoče hotel povedati, da je od hudiča in kako od hudiča je, je danes tudi dokazal, ko na resnem tekmovanju za njim zaostajajo Jernej Kruder, pa Anže Pehart, Domen Škofic, Gregor Vezonik, no, pa seveda tudi Matic Kotar. Ne samo najboljše, kar ponuja slovensko balvansko plezanje, ampak tudi najboljše, kar ponuja, ali skoraj najboljše, kar ponuja svetovno plezanje na balvanih. Še minuta in 13 sekund za Zana. Tudi za prestiž gre malo. Ne, ne želiš oditi in se vdati, če si bil že trikrat na vrhu, pa zakaj ne bi šlo še četrtič? Ja, res je. Sploh, ko veš, da je ta balvan pretav preplezal že nekaj sotekmovalcev, ker recimo niso bili uspešni v prejšnjih balvanih in bi bilo res še češnjica na vrhu vsega zaključi tudi zadnji balvan večera na vrhu. Seveda in potem slavje in veselje. Zan dobro mu gre, ampak zdaj bo treba pa stisniti iz sebe še zadnje atome moči. Tle mislim, da je predvsem odvisno, koliko se tekmovalec znajde, ker smo videli že par različnih rešitev in te tvorence res omogočajo kar veliko improvizacije, tako da upamo, da se bo Zan znašel in spet začel do vrha. Da mu ne bomo prehitro prisodili vrha, še malce mu manjka. Ne, še je treba. Ne. Žal ne. Zan, čestitke, zmaga je tvoja. Trije vrhovi in štirje bonusi, štiri cone. Ko ja, še zadnja nastopa danes pred nami Mina
najboljša tekmovalca sicer, kar se tiče svetovnega pokala iz slovenske reprezentance. Janja že zmagovalka tudi danes, Jernej pa bo poskušal, se bo poskušal odkupiti, ne? Doseči drugi vrh. Ja, sigurno. In v bistvu, če Jernej doseže ta vrh, mislim, da bo edini z dvemi vrhovi in štirimi bonusi, kar ga lahko zelo hitro izstreli na drugo mesto. Tako, točno to mu manjka, samo res bo pa moral doseči vrh. Tako, šteje v njegovem primeru samo vrh in nič druga. In ta skok je pokazal, da je res tekmovalec svojega kalibra, ker se je dobesedno sprehodil čez začetni skok. For our foreign friends, zdaj res napreduje z kar z lahkotnostjo, ker vemo, da ostali panče so imeli nekaj težav, ampak morda je bil malo prehiter. Jernej needs top for the second place. He can't be first, but top is a must for him. Meanwhile, Janja is already on the zone. I believe just some presses footwork is now required to reach this top. Yeah, she is in class of her own once again. We are used to it. Yeah, and now really this nice. Is, yeah. Congratulations, Janja Garnbret. Janja je najboljša danes, Janja je najboljša na svetu, ne da je to kaj novega. Flash tudi na tem balvanu in tako, štirje vrhovi in štiri cone za Janja Garnbret in prepričljivo prvo mesto. Medtem pa Jernej Kruder še v boju za drugo pozicijo. Če pa ne doseže vrha, pa bo kar malce strmoglavil. Mislim, da na četrto mesto, najmanj, ali celo na peto. Ja, držimo pusti, da se reši iz te situacije. Da mu ne bo noga spodrsnila, leva. Zmanjkalo je ravnotežja in zmanjkalo je moči. Yeah, that's we are following really interesting decisions in the men's competitions. So, because if Jernej reached this top, this will put him on second place or other way, much, much lower. Yeah. Meanwhile, with the girls, we already finished the competition. Janja finished all four boulders and is definitely the winner. And second place goes to Vita Lukan with two tops and four bonuses. And the third place to Katja Kadic with two tops and three bonuses. Kot sem že rekel, zadnja priložnost za glasilke. Date na najvišjo jakost. Dajmo zdaj, dajmo publika, dajmo Log-Dragomer. Dajmo odzvani, dajmo celski grof, nekiste. Jernej, close to finishing this boulder. He has 40 seconds left. This is the final of the final today. Dajmo Jernej. Še slabih 30 sekund. Zdaj pa mu res lahko uspe. Ja, to zgleda zelo dobro. Ja, in to bo vrh končno in drugo mesto za Jerneja Krudla. Ja, tudi razveselil se je in se s tem prebil na drugo mesto. Zmagovalec je Zanlovenjak Sudar s tremi vrhovi in štirimi conami. Na drugem mestu pa Jernej Kruder, dva vrhova in štiri cone. Ja, torej, zanimivo tekmovanje smo spremljali. Zanlovenjak Sudar, zmagovalec v moški konkurenci, Janja Garnbret, najboljša v ženski konkurenci. Interesting competition today. It was down to the last boulder, to the last try. Mina Markovič, thank you today for the company and for the insight in the climber's life. It was interesting. I hope it was not the last time. Yeah, me either. Thank you also for the invitation, and I hope you enjoyed the broadcast and.